Starši so tisti, ki podpirajo otroka, ki ima izzive, so vlečni konj, so baterija, ki napaja tega otroka, čustvena opora. Plazenje je eden od primarnih refleksov. Kaj sploh v bistvu so primarni refleksi? Pretirano zaščitniški starši, ki ne dovolijo otrokom, ker se bodo umazali, ker se bodo mogoče kje udarili, je lahko velika ovira. Res pa je, da velikokrat pridejo k meni z dojenčki, predvsem z izzivi sesanja. Da ko ima otrok izzive, bi starš seveda naredil vse. Jasna, lepo pozdravljena. Pozdravljena, Polona. Izjemno počaščena in vesela, da si se odzvala današnjemu vabilu. Hvala. Hvala tebi za vabilo. Ja, z veseljem, z največjim veseljem. Včasih se starši srečajo pri svojem otroku s kakšnimi izzivi, naprimer, da otrok ne zmore dolgo časa sedeti pri miru, ali da menja recimo roke pri pisanju, ko več tega ne pričakujemo, da mu branje mogoče težje steče in podobnimi izzivi. In dobra novica, danes gostim tebe, ki se že vrsto let v bistvu intenzivno ukvarjaš in preučuješ in v bistvu tudi delaš na teh temeljih razvoja, ki so včasih odgovor, ki se skrivajo za temi izzivi. Da te še bolj predstavim, si specialna pedagoginja, MNRI terapevtka ter vodja in ustanoviteljica svoje svetovalnice, kjer boš ti tudi sama povedala, pomagaš celostno otroku in staršem. Pa mogoče, kako te je pot vodila do sem? Torej, moja poklicna pot se je začela leta 2000. Takrat sem diplomirala in se zaposlila v osnovni šoli. Zagotovo ne bi zanemarila izkušenj, ki sem jih pridobivala prej. Bila sem zelo aktivna tabornica, vodnica, inštruktorica taborništva, ker sem res dobila zelo veliko izkušenj pri delu z otroki v različnih situacijah, neke vodstvene spretnosti, sposobnosti, tudi sposobnosti oziroma spretnosti predavanja, delanja v timu. Tako da zame je bilo taborništvo izjemno, bom rekla, me obogatilo na tem področju. Potem ena taka pomembna izkušnja zame prej, ki je bila tudi mogoče odločujoča, da sem se odločila za ta študij, je pa bilo prostovoljno socialno delo v gimnaziji, kjer sem hodila v takratni otroški dom, ni ga več v Mariboru, kjer so bili otroci odvzeti iz družin, iz najrazličnejših razlogov. V glavnem so to bili predšolski otroci in med njimi je bilo zelo veliko otrok z motnjami v razvoju, tako da tudi tam sem pridobivala neke prve izkušnje, ki so mi potem tudi tekom študija zelo veliko pomagale oziroma sem se naslanjala na njih. Zaposlila sem se v osnovni šoli, tam sem delala 17 let. Delala sem, to je bil takrat, bom rekla, od konca 90-ih let nov strokovni profil v osnovnih šolah v Sloveniji z konceptom integracije, inkluzije. Z 9-letko smo se pojavili v šolah. Delala sem z učenci z specifičnimi učnimi težavami, se pravi na področju branja, pisanja, računanja, z učenci s splošnimi učnimi težavami in pa seveda z otroki, ki so imeli še druge izzive, se pravi motnje pozornosti in koncentracije, z otroki z vedenjskimi, čustvenimi izzivi in pa kar precej otrok z malo večjimi izzivi, bom rekla, se je vključevalo v našo šolo. Torej tudi otroci, ki so bili gibalno ovirani, s cerebralno paralizo, spinobifido, naglušni, slabovidni otroci, otroci z avtističnega spektra. Tako da vse to me je nekako tudi sililo k dodatnemu izobraževanju, da sem lahko te otroke čim bolj kvalitetno podprla tekom njihovega šolanja. Se veš, študij nam da neko osnovo, potem pa je treba raziskovati brskati dalje. Tako da jaz sem bila vedno radovedni duh in sem se zelo intenzivno oziroma se še ves čas dodatno izobražujem. Seveda je bil tempo in količina teh dodatnih izobraževanj v začetku mnogo večja, kot je sedaj malo bolj ciljno usmerjeno. In tako sem se tekom teh izobraževanj srečala z metodo Brain Gym.
ki mi je prva mogoče malo odprla širši pogled na izzive otrok, da sem razumela, da ni vse v kognitivnem delovanju, ampak da gre tudi za čustva, neke utrjene vzorce, kompenzacije, da gre za neko motoriko, senzoriko zadaj. Tako da me je to kar pritegnilo do te mere, da sem v bistvu končala izobraževanje za inštruktorja mednarodnega Brain Gym metode in to metodo tudi poučevala in tudi aktivno vključevala v svoje šolsko delo. In tekom tega v bistvu dela v šoli sem seveda počela še tudi druge stvari. Bila sem mentorica študentom na praksi z pedagoške fakultete, smer specialna pedagogika, tiflopedagogika, inkluzivna pedagogika, tudi splošne pedagoge iz filozofske fakultete sem imela na mentorstvu. Bila sem nekaj let član komisije za usmerjanje otrok s posebnimi potrebami v svetovalnem centru, vodja študijskih skupin Podravja in Pomurja, sodelovala v razvojno-raziskovalnih projektih. Skratka, bilo je polno vsega in mislim, da vsak delček mi je nekaj dal. Tako da nekje potem po, bom rekla, enih 10 letih dela v osnovni šoli sem želela še nekaj več in sem začela s popoldanskim zasebnim delom. Tako da sem 10 let zraven šolskega dela opravljala še zasebno delo. Nikoli, mislim, v tistem času nekako nisem zbrala pogum ali nekako ni bil pravi čas, da bi šla popolnoma v zasebništvo. Za kar pravzaprav vidim zdaj, da je že moglo tako biti. Ne? In skratka, tekom teh izobraževanj sem se potem srečala tudi z metodo MNRI, ki sem jo začela, torej s konceptom integracije refleksov, z osnovami senzomotornega razvoja in to je obrnilo moj pogled na stroko popolnoma. Me zelo pritegnilo, elemente sem začela vključevati v šolsko delo, videla zelo velike rezultate. Tudi v domačem okolju, pri svojih otrocih. Tako da me je to potem res nekako, bom rekla, pritegnilo. Našla sem svoj zakaj in zato v stroki še bolj začutila svoje poslanstvo in nekako so potem šolski okviri postali mi pretesni. Ker v nekem šolskem sistemu vseeno mora slediti učnemu načrtu, otroke podpirati pri šolskem delu. Sama sem se pa bolj začela osredotočati na ozadja izzivov in zato sem se potem odločila za popolnoma zasebništvo, zasebno delo z neko majhno rezervico, da se morda v enem letu vrnem nazaj v šolo, če ne bi šlo, ampak pot se je odvila potem naprej. Tam seveda sem potem začela delati z otroki z večjimi izzivi, z genetskimi motnjami, razvojnimi motnjami, gibalno oviranimi in tako naprej, kar me je ponovno sililo k dodatnemu izobraževanju. In mogoče še ena taka večja prelomnica je bilo moje sodelovanje z prvo spletno šolo za starše Veva, kjer smo se res posvečali razvoju od rojstva, oziroma tako rekoč od spočetja, bom rekla, tudi nosečno smo pokrivali. In tam sem bila predavateljica za področje razvoja vzgoje otrok, kjer sem s predavanji in pa z svetovanji v zaprti Facebook skupini podpirala starše. To je bilo pač spet en tak povod, da se usmerim v področje najbolj zgodnega razvoja, od rojstva do 1. ali pa rečemo 3 let, kar me je vedno izjemno zanimalo, ampak naš študij tega področja ni zajel. Tako da je bila to priložnost, da se dodatno izobražujem z tega, kar me je pa ponovno spet pritegnilo, ker sem imela občutek, da lahko res posegam v bistvo razvoja in s tem morda preprečim neke večje težave ali pa celo sploh pojav nekih težav. Tako nekako je izgledala moja poklicna pot do sedaj. Ja, zelo zanimiva in tudi jaz, ko te spremljam, oziroma tudi druge, se mi zdi, da si bila res ena prvih, ki je šla na tako poklicno, zasebno, potno v Sloveniji. Ne vem, če sem bila čisto prva, jaz vem, da ko sem študirala, ena gospa v Mariboru, specialna pedagoginja delala, ampak seveda takrat ni bilo družabnih omrežij in spletnih strani, kjer bi se predstavljali, tako da, ampak verjetno ena izmed prvih, ki je šla. Tako je. Ja, res super, res take bogate, širše, raznolike izkušnje. Zelo zanimiv. Pa tudi sama
povem, bom delila, da sem tudi jaz te spremljala preko Veva in tudi članke in tako. In sem imela glih v tistem obdobju dojenčico in sem se veliko naučila, tako da hvala tudi za to. Res koristne informacije. Tako da res zelo uporabne. Zanima me, kaj si rekla, ta zgodnji razvoj. Tudi ti dojenčke v bistvu sprejemaš prednostno. Kdaj pa zakaj se ti zdi v bistvu ta zgodna obravnava toliko ključnega pomena? Vedno sem delala s starejšimi otroki. Ko v bistvu vidiš, da so že razvili določene kompenzacije, da zaradi izzivov niso mogli slediti razvoju tako, kot bi naj, in so si s kompenzacijami pomagali in smo najprej te kompenzacije rušili, da smo potem na novo nastavljali bolj optimalne načine delovanja. In hkrati sem videla otroke, ki so zaradi izzivov razvili tudi slabo samopodobo, slabo samozavest, nacepili so se dodatni izzivi. Tako da se mi je zdelo to, da lahko delam z res najmlajšimi, krasna priložnost, kot delovati preventivno, ne samo popravljati neke stvari. Tako da v bistvu mi je potem ta metoda MNRI oziroma delo na primarnih refleksih ponudila ravno to eno zgodno diagnostiko. Namreč refleksi so izjemno dober pokazatelj odstopanj v razvoju in lahko takoj reagiramo. Hkrati preprečimo, da se razvijajo kompenzacije, ker otroka razvoj sili naprej in nekako ga mora speljati. Možgani so izjemno plastični, kompenzirajo, včasih nam v veliko pomoč in podporo, včasih pa na negativ način, nam vzamejo moči, kapacitete drugih funkcij, drugih področji razvoja in pa tako, seveda delujemo preventivno lahko, da se ne nacepijo neke nove težave, ne. In zdi se mi res, vedno rečem, kako krasno bi bilo, če bi lahko pogledali vse dojenčke preventivno, takoj ob rojstvu, ne, ker primarni refleksi se začnejo razvijati že v maternici, se zelo aktivirajo med samim porodom in vodijo celoten razvoj prvi 2 leti. Sicer pediatri seveda pogledajo nekaj refleksov, ki so pokazatelj enega senzomotornega, dobrega nevrološkega razvoja oziroma postavitve, vendar v bistvu pogledajo nekaj od teh, ki so, in pogledajo bolj ali manj, če so prisotni ali odsotni, če je odziv ali ni odziv. Medtem ko strokovnjaki, ki smo specializirani za to, pogledamo prav vse primarne reflekse, oziroma rečemo prvih 10 dni ali prva 2 meseca, da so primitivni, potem se razvijo v primarne, pogledamo več parametrov, se pravi pravilnost vzorca, usklajenost obeh strani telesa, pogledamo časovnico odziva, pogledamo moč odziva, skratka več parametrov spremljamo in tudi poznamo natančno, kako se senzorne poti za določen refleks spreminjajo in seveda smo opremljeni z znanji, kaj takoj lahko narediš. Ne samo, da čakamo, pa damo čas, pa bo že, ampak takoj lahko reagiramo. Zelo preprosto, zelo hitro in v bistvu otroku pomagamo, da potem razvoj lepše teče naprej. Ja, da se te refleksije, kot vi rečete, pravilno integrirajo. Tako, A lahko pa tudi kasneje, recimo, ne vem, pri 5 letih ali pa pri šolskem otroku, verjetno, ker so možgani plastični, seveda. Ampak je več... Primarne reflekse lahko kadarkoli v življenju integriramo in tudi se kadarkoli v življenju lahko vključijo. Ob neki večji čustveni, telesni travmi se nam vsem lahko primarni refleksi z namenom zaščite, preživetja ponovno vključijo. In seveda jih lahko umirimo. Najbolj idealno je, če delamo na refleksih, ki niso dobro postavljeni v sami fazi razvoja ali pa takoj, ko se zaključi, ker še ni kompenzacij močnih. Seveda pa lahko kadarkoli v življenju. Tudi mi vsi, ki smo se učili te metode, smo na sebi delali, vadili na sebi, pri sebi našli odprte stvari. Včasih me starši vprašajo, pa sploh je kakšen otrok, ki ima vse dobro postavljeno, pa pravim, da res zelo redko vidim, ko mi preventivno prinesejo dojenčke pokazati, da bi res bilo vse idealno postavljeno, ne? Ampak seveda
mi kompenziramo, si pomagamo in če je neka malenkost odprta, to ni niti tako opazno in ne vpliva na druga področja. Če pa je veliko stvari odprtih, manj zrelih, slabo postavljenih, pol pa to pomembno vpliva na naše funkcioniranje. Ne. Ja, je pa res to dobra novica, da se v bistvu kadarkoli lahko pomagamo. Seveda, je pa res, da starejši kot je otrok oziroma odrasla oseba, običajno, ne vedno gre počasneje in je treba malo več truda vložiti. Ne? Ja, pa včasih pa tako, kot si rekla, res je veliko manj kompenzacij, če se tega lotimo. Ampak izjeme potrjujejo pravilo. Imela sem že v obravnavi tudi najstnike, ki so prišli k meni z veliko odprtimi refleksi in se je zelo hitro postavilo, ker je malo manjkalo, mogoče ena majhna spodbuda, morda so bili prej dobro postavljeni, pa je potem neka travma jih zamajala, tako da izjeme potrjujejo pravilo. Ja, lepo, super. Tudi sama pač mislim, jaz mogoče bom malo preskočila, ampak je zelo povezano ta motorični gibalni razvoj. Imam to izkušnjo iz študentskih let, ko sem pač delala pri enemu dekletu z Downovim sindromom, ki se je takrat šolala na domu že skoraj 20 let nazaj. In je njena mama šla tudi z njo, da so ji napisali v Ameriki program in so vključili to plazanje in križno gibanje, ki ga je potrebovala deklica izvajati čisto vsak dan. In jaz sem se takrat prvič tako, res koliko je to plazanje in tako pomembno. In tudi pri njej so pač videli napredke. Pa mogoče, koliko je res, včasih mislimo, ok, otrok preskoči eno fazo, sej to ni nič tazga. Kako je s tem? Ja, zdaj mogoče bi se jaz zdaj malo vrnila nazaj, pa pridemo spet da bo imeli poslušalci eno lepšo sliko, bolj jasno sliko. Kaj sploh v bistvu so primarni refleksi? Tako, potem bo lažje razumeti, zakaj je nekaj potrebno. Torej, primarni refleksi so nam genetsko dan program, ki vodi celoten razvoj ploda, vodi celoten porod otroka in v bistvu celoten razvoj prvi 2 leti. Torej, to je nekaj na nezavedni ravni, refleks sam po sebi po definiciji je senzorni dražljaj in motorični odziv na ta senzorni dražljaj, ki je obdelan na nižjih delih, torej na hrbtenjači in nerazumsko, se pravi. Jaz staršem dostikrat rečem, ko rečemo besedo refleks, si predstavljamo, da se dotaknemo vroče plošče in roko hitro umaknemo in seveda ne razmišljamo takrat, zelo nezavedno reagiramo, ne razmišljamo, vroča plošča, dobro bi bilo, da roko umaknem, ker bi se v tem času že opekli. Se pravi, refleksi sami po sebi so nek naš preživetveni mehanizem. Moramo pa ločiti vse življenjske reflekse, ki jih mi imamo celo življenje, da nas varujejo, da se ne poškodujemo. In pa seveda imamo tako imenovane v začetku primitivne, potem pa primarne reflekse, ki se pojavijo že zelo zgodaj, že okrog 10. 12. tedna intrauterino, torej v nosečnosti, z refleksi plod vadi, gibe, ki jih bo uporabil med samim porodom in prvi 2 leti razvoja, in mu nihče ne reče, zdaj pa je čas, da ti vadi sesanje, zdaj pa je čas, da se vadiš plazi, se odrivati od sten maternice, to ga vodi genetski program, refleksi. Se pravi, ko se z nogico dotakne stene maternice, se odrine. Ko palček zaide k ustom, začne sesati in sesanje je refleks, noben mu ne pokaže, noben mu ne pove tega. Tako da refleksi bi se se razvijajo že v maternici in so lahko, ta razvoj je lahko pomembno zmoten že tekom nosečnosti. Če ima mama zelo, zelo stresno nosečnost, dolgotrajen močan stres, ali pa je pod vplivom substanc, ali uporablja zdravila zaradi infekcij, bolezni, poškodb, lahko v bistvu to vpliva pomembno na nevrološko dozorevanje ploda, se pravi, se že v maternici slabo nastavljajo primarni refleksi.
Potem prvič za res reflekse uporabi otrok, ko se rojeva, kadar gre porod po naravni poti, torej se splazi skozi porodni kanal, se odriva, obrača in seveda takoj po rojstvu. Prvi znani refleks je Morojev refleks, ko dojenčka primejo, zaniha glavica, se zgodi prvi vdih, roke razširi in začne jokati, ne. Potem, če bi ga dali mami na trebuh, bi se splazil, bi refleks plazenja aktiviral do maminih prsi in začel sesati in sesanje je spet refleks. Tako da pri samem porodu se pomembno aktivirajo torej refleksi trupa, hrbtenice, vratu. In seveda potem pomagajo otroku v prvem letu, da spelje celoten motorični razvoj. Mi ne rečemo dojenčku, zdaj pa je čas, da se začneš obračati, zdaj pa je čas, da se začneš plaziti. To ga vodi v bistvu ta razvojni genetski program. To je nezaveden program, ki pa je temelj potem za vse zavedne kognitivne funkcije. Torej rečemo, da so primarni refleksi, če bi gradili hišo, temeljna plošča, na kateri vse sloni, celoten nadaljnji razvoj na vseh področjih. Se pravi motorike, senzorike, govora, kontrole vedenja čustev in kognitivnih funkcij vseh. Vse je na tem, lahko imamo vrhunska okna in vrata ali streho, ampak če so temelji šibki, se vse maje. Zato je tako zelo pomembno, da so vsi primarni refleksi dobro postavljeni in da se v določenem času, vsak v svoji časovnici, zintegrirajo. To pomeni, da dozorijo oziroma se avtomatizirajo, vgradijo v naša hotena vedenja, v naše višje kognitivne funkcije. In so vedno nekje prisotni, nikoli ne izginejo popolnoma, ker se lahko ob neki travmi, kar je znano recimo pri posttravmatskem sindromu, ponovno vključijo z namenom zaščite, varovanja. In dokler jih ne pomirimo, je zelo težko tudi neke kognitivne pristope pri posttravmatskem sindromu vpeljati. Tako da ja, zdaj se pa vrnem na vprašanje. Torej, plazenje, ne, je eden od primarnih refleksov. Zdaj, mene javnost zelo pozna po tem, da zelo zagovarjam plazenje in o tem veliko pišem, ampak bi rada res na tem mestu poudarila, da so prav vsi gibalni mejniki enakovredno pomembni, nobeden ni bolj ali manj, nobeden, vsi imajo svojo funkcijo v razvoju, vsak od teh refleksov oziroma mejnikov ima nek skupek refleksov, ki jim pomagajo tej razvojni fazi, da se dobro razvije, da je otrok dobro zvadi in da posledično refleks zori, ker zori samo tako, da otrok vadi, preizkuša, da pride do avtomatizacije. Ampak zakaj toliko govorimo o plazenju, ker je v našem slovenskem prostoru kar to spregledana gibalna faza. Ni več vredna, je pa spregledana. Ampak jaz mislim, da je treba gledati širše, kaj vsak refleks, kaj vsaka razvojna faza pomeni za celoten razvoj. Zato toliko pišem o plazenju, plazenje, trebušnem plazenju. Malo je tu včasih bom rekla, zmeda pojmovna s kobacanjem. Kobacanje je torej premikanje po štirih. Plazenje, trebušno plazenje je premikanje po trebuščku, torej nasprotna noga in roka, torej se potegne z desno roko in odrine z levo in obratno. To je predfaza kobacanja in predfaza hoje. Vse te tri faze so v bistvu neki razvojno zaporedje nekih križnih, torej lateralno-križnih gibov, ne. Tako da, ja, plazenje je zelo težka gibalna faza, za otroka zelo naporna. Prej morajo biti osvojene druge faze, pasenje kravic, obračanje s hrbta na trebuh, iz trebuha na hrbet, pivotiranje, torej vrtenje okrog svoje osi in potem pride na vrsto trebušno plazenje. To je prva faza, kjer se otrok v resnici želi zavestno premakniti. Sicer se samo plazenje že zaktivira torej v maternici, že vadi plod,
pa potem pri samem porodu, pa ko pač zdrav ali pa dobro močan, bomo rekli, novorojenček se bi tudi splazil do maminih prsi, to je res ta Bauerjev refleks plazenja, ko se dotakne stopalo neke podlage, se kar odrine naprej. Na tej nezavedni ravni se potem nekako umiri do 4. meseca in se potem na bolj zavedni hoteni ravni, ko hoče v resnici dojenček priti do nekega predmeta, do mame, zaktivira nekje med 6. in 8. mesecem. In v resnici je to zelo težka faza, zato jo veliko dojenčkov bodi si preskoči, bodi si asimetrično plazi oziroma razvijajo nek svoj vzorec, ker jih razvoj žene naprej, da se premaknejo, ampak pač nekako v skladu s svojimi telesnimi potenciali in zrelostjo to izvedajo. Težka pa je zato, ker v resnici morajo se premakniti naprej, morajo uporabiti nasprotne strani telesa, torej z desno roko se povleče, z levo odrine nogo in obratno. Torej gre za te križne gibe in torej povezave med obema možganskima hemisferama. Prva velika aktivacija corpus callosuma se zgodi, predela možgani, ki povezuje obe hemisferi, in hkrati morajo uporabiti hkrati zgornji in spodnji del telesa in zelo veliko refleksov stoji zadaj. In če ti niso dobro postavljeni, ne more dojenček dobro speljati plazenja. Gre za refleks potega z rokami, hrbtenični galantov, Perezov refleks, babinski refleks stopal, vratni refleks in tako naprej. In biomehanika plazenja je drugačna od biomehanike kobacanja. In druge reflekse otrok vadi. In to, da otrok ne plazi simetrično, da se vleče z eno stranjo, ali samo z rokami, ali se samo z nogami odriva, ali čist nek svoj vzorec izumi, je velik pokazatelj, da zadaj v senzomotornem razvoju nekaj ni optimalno postavljeno. In velikokrat me potem vprašajo, kaj pa se zgodi, če otrok ne plazi, ne? Kaj pa se zgodi? Nič dramatičnega, bom rekla, ne. Ampak lahko je pa to pokazatelj nekih izzivov. Velikokrat mi potem starši rečejo, se pa naš ni plazil, pa je odličnjak, pa je dober športnik. Ne smemo pozabiti, da možgani zelo dobro kompenzirajo in kompenzirajo, tako kot sem prej rekla, lahko na res nam spodbuden način, lahko pa ovirajo funkcioniranje na drugih področjih. Meni osebno je pač to, da otrok preskoči plazenje ali pa ga ne izvede pravilno, pokazatelj, da je v razvoju nekaj ni najbolj postavljeno in da je fino zdaj urediti. Zato se pač lotimo potem vaj plazenja. Ne. Da sem tak... Ne, si super povedala. Mi se tudi jaz ogromno... V vsakem primeru pa pač res še enkrat poudarjam, so vse gibalne faze izjemnega pomena in pomembno je, da jih otrok pravi čas osvoji in predvsem, da jih pravilno osvoji. Mogoče bolj to, kot pa točno tisti mesec. Mogoče pa da se ne primerjamo z drugimi. Tako, zdaj nekje odstopanja 2 do 3 mesecev so dokaj normalna, sploh pri hipotonih otrocih, ki morajo mnogo več truda, mnogo več vaje vložiti to, da osvojijo gibalni mejnik, ampak res pomembno je, da pravilno osvoji gibalni vzorec in da so ti prehodi med gibalnimi fazami tudi ustrezni. Pa mogoče pol, ker se pogovarjaš starši, ugotoviš recimo, da imajo otroci, ne vem, ki so imeli, bi rekla, da niso imeli, mislim, da so imeli da so preskočili plazanje, da imajo pol, vidiš tudi sama, da ima te reflekse nimajo integrirane, ali mislim se, verjeten, ali je pomembno, mogoče bom tako, je pomembno, da greš kot terapevt, da tiste reflekse, ki otroka najbolj ovirajo, ki vidiš, da so najbolj izziv, ali greš tako, ki si sledijo po enem vrstnem redu? Zdaj običajno pridejo starši k meni z otrokom, da ima neke težave. Redko, ampak bom rekla vedno pogosteje pridejo, da želijo narediti terapijo, da želijo, da pregledam reflekse, čisto preventivno, ampak bolj ali manj pridejo z nekim izzivom pri branju, pisanju, kontroli čustev, izzivi pri hranjenju, govoru in tako naprej. In pač
Moj pristop je, da vedno najprej pogledam, kako so postavljeni vsi refleksi, ker je to res baza, osnova. In zdaj mene poznajo morda res po MNRI metodi, ampak jaz sem specialni pedagog in počnem tudi druge stvari. Ampak se mi zdi res pomembno, da najprej postavim dobre temelje senzomotornega razvoja, se pravi ozadja izzivov, in šele potem gradim dalje. Sicer ne moremo vedno čakati, da se bo vse to do konca uredilo, ker včasih traja lahko leto, 2, da se stvari uredijo. Sploh, če so bile močne kompenzacije. In že prej seveda začnemo tudi z drugimi pristopi, specialno pedagoški pristop, sama delam tudi veliko terapevtskega hranjenja, brain gym metoda, ritmična gibanja, balavizik, razne metode, skratka vključujem, ker probam res celostno pogledati na otroka in ne skozi prizmo ene metode ali enega pristopa. Ampak zagotovo moj način dela je ta, da probam najprej pogledati ozadja izzivov in ne reševati pri strehi, ampak pri temeljih. Pa verjetno tudi, pa če opažaš, da je tudi mogoče naš bolj tak hiter tempo življenja, stresen, mogoče pač veliko, oziroma pri nekaterih mogoče tudi mlajših, že pretirana uporaba ekranov, verjetno sam doda še k tem, da so temelji še bolj šibki oziroma tako, zagotovo. Način življenja, ki ga imamo sedaj v sodobnem času, ne morem reči, da zelo spodbudno vpliva na otrokov razvoj. Zdaj govorim seveda na splošno. Tako. Že same nosečnosti so lahko zelo stresne zaradi delovnih mest, hitrega tempa življenja, napornih dolgih delovnikov, nekih zdravstvenih izzivov in tako je vedno več, tudi vedno manj, bom rekla, zelo naravnih porodov, ki tudi pomembno vplivajo na postavitev refleksov. Tako da porod, ki ni naravn, seveda pač, carski res mora biti, je nujen včasih za preživetje, ampak to je mogoče nek dejavnik tveganja, da se stvari ne postavijo tako, kot se. In pa potem ta zgodnji razvoj, se mi zdi res v tej potrošniški dobi, da se zelo propagira razni sedeži, zibalniki za dojenčke. To je skoraj nekaj, kar moraš nujno imeti. In to lahko pomembno vpliva na otrokov razvoj prvi 2 leti, gibalno-senzorni, ker otrok bi naj v teh letih dobil čim več gibalnih in senzornih izkušenj in s tem zori, senzomotorno zori, dobiva izkušnje, jih vadi, utrjuje in pripelje do zrelosti, ker načeloma razvoj poteka samo od sebe, če so le možnosti za to. Torej pretirana raba sedežev, zibalnikov, gugalnikov in s tem manj časa preživetega na tleh v aktivnem gibanju je lahko velika ovira. Potem pretirano zaščitniški starši, ki ne dovolijo otrokom, ker se bodo umazali, ker se bodo mogoče kje udarili, ne dovolijo dovolj senzornih in gibalnih izkušenj, ne smejo nič potipati, povonjati, splezati na igrala, pazi, so te besede, ki so pogoste. Skratka, otrokom je potrebno dovoliti, da dobivajo gibalne izkušnje čim več in raznovrstnih in tudi senzornih. In pa seveda potem pretirana in prehitra raba tehnologije. Tehnologija je del sodobnega časa, otroke je treba učiti primerne uporabe in zelo tehtno razmisliti, kdaj in kakšne vsebine in koliko časa otrokom to ponujamo. Tako da, če je tega mnogo preveč, prehitro, ko še možgani niso zreli za to in je to na račun gibanja, potem je to za možgane zelo velik stres in v stresu v bistvu pretiran stres zavira nevrološko zorenje. Tako da in tudi naš hiter tempo življenja, meni starši pogosto rečejo, pridejo pozno popoldne iz službe domov, težko si vzamejo čas, da gredo z otrokom ven, da grejo na neko gibanje, v glavnem so otroci v nekih, bom rekla, vodenih aktivnostih. Vemo pa, da je ta prosta igra v naravi, ne samo, da je sproščujoča za otroka, ker otrok predela vtise, ampak hkrati pridobiva ogromno izkušenj in se sprosti.
Verjetno to kot tabornica, da ti je bilo še bolj, da si še bolj opazila to, da ti to še bolj blizu. Ja. Mogoče malo bom spet preskočila nazaj, ampak pač ta carski rez, sama sem imela tudi carski rez, čeprav sem si želela drugačen porod, ampak tako, kot si rekla, včasih se izide tako, kot se. In ni vse sam na naši strani, oziroma tako. Kako pač, ali je boljš pa takem porodu pač že preventivno, ali kako pač, ko si rekla, da je lahko en od teh, bi rekla, dejavnikov, ki malo slabše vpliva na reflekse. Jaz ne bi rada, da imajo mame zdaj slabo vest, neke občutke krivde. Zagotovo se zdravniška ekipa, ki vodi porod, pač smiselno in strokovno odloči, kako izpeljati največjo korist mame in otrokam. Gre zgolj za nek dejavnik tveganja. Videla sem zelo veliko novorenčkov, ki so bili rojeni s carskim rezom in so imeli krasno postavljene reflekse. Sem pa videla seveda tudi zelo veliko dojenčkov rojenih s carskim rezom, ki pač se ve, kateri refleksi niso bili dobro postavljeni. Vseeno otrok ne rabi od svojega dela oddelati, samo odvzetje iz trebuha, ne rabi se odrivati, iztezati, obračati in ne zaktivira nekaterih refleksov. In če jih je dobro že v času nosečnosti, potem se to nekako uravna. Tako da je smiselno, kadar je pač vakuumski porod, carski rez, kadar je epiduralna, ki tudi v bistvu malo zavre sam potek poroda, malo tudi uspava dojenčka, kadar so kakršnekoli posebnosti, tudi intervencije po samem porodu, torej neka hipoksija, torej zmanjka kisika, neka urgentna zadeva, je res smiselno v bistvu pogledati, kako je otrok postavljen, ker res zelo hitro včasih se zgodi pri novorenčkih, da v eni obravnavi postavimo stvari, ker je tako živčni sistem, tako učljiv, da se zelo hitro postavijo stvari. Res pa je, da velikokrat pridejo k meni z dojenčki, predvsem z izzivi sesanja. Sesanje je prva zelo, zelo velika in pomembna senzomotorična aktivnost in lahko ima kar precej otrok tudi izzive z samim sesanjem, kar vpliva na celoten gibalni razvoj in govorni razvoj in hranjenje. Tako da je smiselno tudi sesanje urejati. Primer. V bistvu, kako res ena aktivnost lahko vpliva na celoten razvoj. Če sesanje ni dobro kvalitetno, potem lahko posledično otrok zelo zateguje telo, vpliva to na motoriko, pomembno vpliva na motoriko, pomembno vpliva na nadaljnji govorni razvoj, na grizenje, žvečenje, požiranje. Tako da večinoma pridejo tudi z dojenčki zaradi tovrstnih izzivov. No, in tu se mi zdi, da lahko z metodo integracije govorno-obraznih refleksov pomembno prispevam, ampak to ni edina stvar. In tu se mi zdi res pomembno, da povem, da je treba, čeprav sem taki pristaš te metode, pa samega koncepta integracije refleksov, da je treba širše pogledati stvari. Sama tudi delam po sistemu terapevtskega hranjenja, sodelujem s svetovalkami za dojenje, s fizioterapeuti, kranjosakralnimi terapeuti, se pravi, da se povezujemo v strokah in potem v bistvu bolj kvalitetno podpremo otroka. Res celostno. Celostno, tako celostno. Lepo. Kako pa lahko recimo doma spodbujamo, poiščemo pomoč ali pač MNRI terapeuta ali verjetno svetovalke za dojenje ali najbolj tako, ko se povezujete v timu, ali doma recimo lahko že kako pač spodbujamo, pa bom rekla v narekovaju, plazanje ali pa te verjetno s tem, da je otrok čim več, bos, če je le možen, verjetno s tem, da ga čim večkrat odlagamo na trebuščku, pa mogoče izzivi, kaj pa če ni rad na trebuščku in tako naprej. Mogoče kako lahko doma ali pri hranjenju, ali BLV metoda, ali kako so tvoje, kako?
Jaz mislim, da sedaj starši že precej preko družabnih omrežij, informacij, preko spleta, so mogoče lahko celo preobremenjeni s tem, da je na vsak način potrebno otroka spodbujati na vseh področjih, ne? In kaj je res prav in kaj je narobe. Ampak razvoj načeloma poteka samo od sebe, če ima otrok le priložnosti za to. Se pravi, čim manj neke hiperprotektivne vzgoje, čim več omogočati gibanja, senzornih izkušenj. In če ravno govoriva o trebušnem položaju, iz katerega izhaja skoraj da celoten gibalni razvoj, je smiselno dojenčka veliko odlagati na trebušček, ne ga imeti ves dan pripetega v sedeže in v zibalnike in v vozičku, ne. To je mogoče za kratek čas, za čas vožnje, hranjenja, ali pa ko je treba nekaj nujno narediti, pa nikam dojenčka za odložiti, ampak še vedno je bolje ga dati na tla, ne, ker tam res trenira. Zdaj seveda nekateri dojenčki niso radi na trebuščku in tudi starši, ki slišijo čim več na trebuščku, imajo dojenčke skoraj po pol ure, uro na trebuh, kar je izjemno naporno za dojenčka, ki še nima dobro razvitih mišic in moči, tako da svetujemo res takoj, ko se v bistvu že odstrani popek, se že lahko dojenčka polaga na trebušček, pa ni nujno na tla, lahko je preko roke, lahko je na našem trebuhu, če ležimo, in to po res kratek čas, večkrat na dan, po pol minute, in s tem otrok trenira hrbtne, vratne mišice, dvig glave, naslon na roke, tako da večkrat na dan, po zelo malo, mu ponuditi kakšno igračo, ogledalo, obraze zelo radi gledajo, sploh staršev, nekje na 20 centimetrov vidijo jasno. Skratka jim ponujati nekaj, kar jih pritegne, da bodo malo dlje vzdržali. So pa dojenčki seveda, ki imajo izzive s tem, bodi si imajo refluks, bodi si so hipotoni, in jim je ta položaj zelo neprijeten, tako da takrat pa iščemo vzroke in te naslavljamo. Tako kako spodbujati, preprosto puščati otroku, da se lahko giba, tako v tem smislu. In če so pa izzivi, pa seveda poiskati pomoč, podporo fizioterapeuta, delovnega, pač strokovnjaka, ki se ukvarja s tem. Tako, Kako pa izgledajo prvo, recimo, jim daš potem staršu še kakšne vaje, je to verjetno tudi pomembno, da starš pol te vaje doma izvaja, ali kako tako to v bistvu mogoče izgleda? Tako, to je mogoče neka posebnost, da na sami obravnavi nastavimo stvari, spodbudimo želen razvoj, ne moremo ga pa utrjevati. Utrjujejo ga potem v bistvu starši doma. In mi moramo neke stvari, ki jih možganih, ali neke nove poti, ki jih možganih narišemo, utrjevati, da pride do zrelosti, do integracije, in tega pač na sami obravnavi, ki je enkrat na teden ali na 14 dni, ne moremo doseči. Zato dam staršem seveda vaje za domov, jih naučim prijemov, v obsegu, koliko pač zmorejo, glede na njihovo družinsko dinamiko, in potem pač doma izvajajo, jih naučim, educiram, pojasnim zakaj, in pa seveda vključujem potem tudi elemente drugih pristopov zraven, ne. Recimo ima otrok težave z branjem, seveda se lotimo še potem specialno pedagoške obravnave in vaj, in ni samo pač MNRI. Super, hvala. Ker mogoče se mi zdi, da včasih tudi to starše, ker ne vejo čistočen, kako velikokrat jih tudi skrbi, vedno več se bere o integraciji refleksov, tudi obstajajo na svetu druge metode, ki se s tem ukvarjajo, ampak zagotovo, glede na to, kar poznam, lahko rečem, da je MNRI metoda najbolj znanstveno podprta, najglobja in najširša, kar se tiče pristopa tem osnovnem senzomotornem nevrološkem razvoju. So pa seveda tudi druge metode, ki so mogoče bolj populistične, bolj marketinško podprte, in seveda starši, ko slišijo neko tujko, pa jih mogoče nekdo drug napoti na tako obravnavo, so nekateri zelo skeptični, seveda. Kakšna alternativa je to, kaj se bo z njihovim otrokom počelo, zato se mi zdi pomembno, da nekaj časa vložim v to tudi, da staršem razložim, zakaj in kako, in da vedo, da je zadaj pač tudi neka druga strokovna izobrazba, ali pa mogoče nek tudi širši pogled.
Lepo, zanimiv. Zanima me, ta dojenček, malček, hitro zraste in zdaj v februarju so recimo vpisi v šolo. Ja. Nekateri so že imeli, drugi še imajo in nekateri starši tudi pač razmišljajo tudi to odlogu v šolanje. In mogoče samo to, da se dotaknemo. Kaj je tvoj pogled, glede na kaj bi mogel šolski otrok ali pa ta šolska zrelost? Kako ti to vidiš? Ja, šolska zrelost je pravzaprav skupek nekih spretnosti in sposobnosti, ki bi jih naj otrok dosegal, ko prestopi šolski prag. Načeloma velja večini evropskih držav, da je to starost pri 6 letih, se pravi pri 6 letih naj bi poprečno otroci dosegli neko zrelost na področjih, ki jih potrebujejo za šolo. Gre za motorični razvoj, senzorični razvoj, govorni razvoj, čustveno-socialni razvoj, neke intelektualne, verbalne, neverbalne sposobnosti, neka samostojnost otroka, sposobnost sledenja navodilom, zadržati neke impulze, počakati, sodelovati, torej tudi neka grafomotorika, finomotorika, skratka cel kup nekih spretnosti mora biti do te starosti razvitih. Je pa res v praksi tako, da je tukaj razlika, ali je otrok rojen januarja tistega leta, ali je konec leta, ampak tako kot sem prej rekla, izjeme potrjuje pravilo, so otroci, ki so rojeni decembra in so zelo zreli in pripravljeni za šolo, in otroci, ki so rojeni januarja in pač niso. Tako da starši to pogosto pišejo, naše tako otroči se še vedno hoče samo igrati, ali pa opazijo, da v govoru pomembno zaostaja, da teže sledi nekim navodilom, da ne kaže zanimanja za risanje, za črke, za številke, težko obsedi pri mizi, ga to sploh ne zanima. In je to mogoče za njih neki alarm, da otrok morda ni najbolj pripravljen za šolo. Seveda se pa starši glede na svoje znanje, izkušnje subjektivno odločajo o tem, zato je tu eno varovalo, da vseeno v odlogu šolanja, torej lahko ga starši predlagajo, izkažejo nek dvom ob vpisu, vpisati otroka v vsakem primeru morajo tisto koledarsko leto, lahko pa v vpisu izrazijo nek dvom ali pa že prinesejo neka strokovna mnenja, ki predlagajo odlog šolanja. Tako da je neko varovalo, se pravi morajo podati tudi neka strokovna mnenja, bodi si z razvojne ambulante, logopeda, specialnega pedagoga, psihologa, torej strokovnjaka, ki presoja o tem, in potem je tudi v šoli komisija, ki jo imenuje ravnatelj, svetovalne službe, pediatra šolskega, vzgojiteljice, učiteljice, ki potem presoja, ali je otrok pripravljen za šolo ali ne. Tako da jaz mislim, da je treba vedno individualno pogledati stvari. Lahko malo teže pri otrocih, ki imajo tako imenovani diskrepantni razvoj, se pravi so na enem področju zelo močni, na enem pa izrazito šibki in je ta razkorak zelo velik. Recimo so zelo intelektualno močni, so pa socialno-čustveno zelo šibki. To ni redko. Tako da je treba res individualno pogledati in tudi presojati o tem, ali bo to eno leto odloga otroku v resnici doprineslo. Ali bo on v tem enem letu v resnici lahko s neko strokovno pomočjo toliko dozorel, toliko pridobil, da mu bo potem nadaljnje šolanje lažje, da bo torej z nekim večjim zanimanjem, motivacijo in lahko to opravlja šolske obveznosti v skladu s svojimi potenciali seveda, ali se to eno leto ne bo prineslo nič posebnega. Torej to so otroci, ki imajo neke, bomo rekli, večje motnje in bodo tako ali tako potrebovali dodatno strokovno pomoč šoli, bodi si specialnega pedagoga, logopeda, psihologa, učitelja, tako da je potrebno presojati, kaj je dobro in ne. Res pa, da starši tudi subjektivno gledajo z vidika, da mogoče otrokovi prijatelji gredo vsi v šolo, pa se bojijo, da bo otrok potem osamljen, ostal v vrtcu. Bojijo se, da bi potem padel v skupino mnogo mlajših otrok v vrtcu, troletnikov recimo, kar se tudi kdaj zgodi, ko vrtec nima drugih možnosti in jih to seveda skrbi. Morda tudi v drugo smer, kateri od staršev je imel sam slabe izkušnje v šoli, pa se boji otroka dati šolo in išče razloge, da ni pripravljen.
Kar se pa tiče mojega vidika, no je pa meni zagotovo osnova ta, da je otrok senzomotorno zrel. Če ni, potem tudi bo v šoli zelo težko funkcioniral. Če nima dobro postavljenih, bom dala konkretni primer, recimo refleksov rok, bo težko reguliral mišični tonus pri pisanju, bo imel težave z držo pisala, z grafomotoriko, velike. Če nima dobro zrelih hrbteničnih refleksov, bo zelo težko pri miru sedel, vztrajal pri nekem delu, se bo poznalo na koordinaciji, če bo imel slabo razvite simetrični, asimetrični vratni refleks, bo zelo težko vidno in slušno sledil. Tako da to je zame ena osnova in o pregledih za zrelo šolo vedno tudi to pogledam. Seveda pa potem tudi otrokovo grafomotoriko in tako naprej. In pol presojamo, ali bo v teh nekaj mesecih do šole lahko to nadoknadil, ali bi bilo vseeno smiselno, da ima odlog. Tako, ja. Hvala za tako obširno in poglobljen odgovor. Res. Recimo, ne vem, bi rekla, pomen primer si iz prakse oziroma tako zmislila, podala. Te otrok, recimo, da vidimo, kar si že omenila, da je recimo predšolski otrok, da na eni strani, recimo z desno nogo, dobro skače, z levo pa še ne. A je to lahko pač, mislim, tako, je tukaj dober iti v MNRI, oziroma kaj v takem primeru staršu priporočaš? No? Če vidimo, da ima recimo eno stran veliko bolj razvito kot drugo. V vsakem primeru svetujem pregled, ker za konkretno ta primer, da je bolj spreten na eni nogi kot na drugi, je lahko zadaj veliko razlogov. Lahko gre za otroka, ki pač ima zelo, zelo dominantno eno stran, lahko gre za otroka, ki je hipoton, lahko gre za slabo postavljene reflekse, lahko gre za motnjo koordinacije, lahko gre za neke, bomo rekli, ortopedske stvari, skratka, treba je res pogledati, za kaj gre. Neko asimetrijo mogoče, da treba je pogledati, za kaj gre in se potem na podlagi tega odločiti za pristop, ki bo otroku pomagal, ali je to fizioterapija, ali je to integracija refleksov, ali je to neka senzorna terapija, pač poiskati je treba ustrezno podporo. Tako, ja. Se pravi, vedno je res to mi je tako, no, da gledamo res individualno na enega otroka in ga preučuješ oziroma vidiš, kaj je. Zato jaz zelo, zelo vidim, mislim, spremljam nekaj, kadar le utegnem ali pogledam neke skupine staršev na Facebooku, ko vidim, da sprašujejo, moj otrok pa to in to, kaj bi vi predlagali, in v bistvu načrtno ne odgovarjam tukaj, ne, tudi če včasih bi res rada dala komu na svet, ampak v resnici je treba pogledati, kaj je od zadaj. Vsi taki nasveti, brez da pogledamo, kaj je v zadju in otroka vidimo širše in celostno, niso strokovni, niso kvalitetni. Mogoče je smiselno potem starše usmeriti, obrnite se na strokovnjaka, pogledajte to in to, ne pa dajati nekih diagnoz, definicij, zagovarjati samo en pristop, ker res vsak od nas je individualen. Tako. In tako, si že rekla, je to tudi načelo specialne pedagogike. In pač to, da smo vsak bitje individuum. Tako. Bi kaj še, mislim, tukaj se mi zdi, da je toliko enih stvari, ampak kaj bi ti mogoče še dodala, kar se ti zdi, da smo mogoče izpustili, se ti zdi tazga bistvenega pri tej temi, mogoče senzomotoričnega razvoja. Ok, vem, da je še ogromen, ampak tako, tukaj. Jaz mislim, da sva bistvo povedali in res se mi zdi ključno, da se celostno pristopa in da stroke med sabo sodelujejo. Meni je bilo, recimo, to je bila ena velika prednost, ko sem delala v šoli, da je bila še ena specialna pedagoginja, da je bil dober tim svetovalne službe in smo lahko res večjih strani pogledali na otrokove izzive, sodelovali in v bistvu vsak svoj košček prispevali in ta sinergija naredi svoje. Ne? To pri individualnem delu ni toliko tega, tako da se mi zdi pomembno, da se strokovnjaki med seboj povezujemo, pa da ni ves fokus samo na otroku,
ampak tudi damo nekaj fokusa na starše. Starši so tisti, ki podpirajo otroka, ki ima izzive, so vlečni konj, so baterija, ki napaja tega otroka, čustvena opora. Morajo poskrbeti za sorojence, poskrbeti zase, poskrbeti za partnerski odnos. In se mi zdi pomembno, da čeprav specialni pedagogi nismo, bi rekla, v prvi vrsti usposobljeni za delo starši, nismo terapeuti za starše, ampak v vsakem primeru se naše delovanje dotika dela staršev. In se mi zdi pomembno, da kadar delamo z otrokom z izzivi, da znamo podpreti tudi starša, mu prisluhniti, ga razumeti v stiski in probati pač podpreti in biti potrpežljiv tudi staršem, ki gre skozi vse faze, bomo rekli, žalovanja, ko dobi otroka s posebnimi potrebami. Ne, od negiranja do jeze, do tudi seveda potem sprejemanja. In žalosti, bomo rekli, tudi iskanja krivde. In vidim, da je včasih mogoče več moje moči in energije gre v podporu staršem in se mi zdi res dragoceno, ko s kolegi z drugih strok sodelujemo in sodelujemo tudi tako, da razmišljamo, kako podpreti starša. To pa druga stvar, ki se mi zdi pomembna, specialni pedagogi oziroma vsi, bomo rekli, terapeuti, smo res usmerjeni na otrokova šibka področja. Ja, vse gledamo skozi to, kje bomo otroka podprli, kje ima otrok izzive in dejansko vidimo, otroka vidimo in njegove izzive in pozabimo, da ima otrok močna področja, ki so izjemnega pomena. Prvič zato, da gradi dobro samopodobo in samozavest. Drugič, močna področja otroku pomagajo preiti šibka področja in so pač, se mi zdi, ključna tudi za starše, da dajo tem močnim področjem tudi fokus. Velikokrat se vrtimo samo od tega, kakšne težave otrok ima, kje ga moramo podpreti, na katero terapijo ga moramo peljati. Pozabimo pa, da ima močna področja, ki mu bodo morda osnovna iztočnica za poklic, da so pomembna za samopodobo in da vidimo otroka tudi v njegovih močnih področjih, ne samo v šibkih. In tudi otrok potem čuti in vidi, da ga mi vidimo tudi tam, kjer je uspešen, ne samo to, kar mu ne gre. In se mi zdi to zelo pomembno. Ja. Pa še mogoče tretja stvar, to pa je mogoče neka stvar, ki jo dostikrat spregovorim starši, da ko ima otrok izzive, bi starš seveda naredil vse. Peljal bi ga na to, tretjo terapijo, obravnavo in velikokrat vidim zelo izgorele starše in prestimulirane, preobremenjene otrok z odličnimi terapijami, ampak če jih je preveč, jih v bistvu sploh ne morejo predelati. Njihov živčni sistem je stalno obremenjen, toliko in toliko ljudi dela z njim, toliko in toliko rok, energij, je z njim toliko pristopov, da v bistvu vse to dobro pomeni na koncu slabo, ker je pretiran stres to za otroka in družino in posledično v bistvu zaradi pretiranega stresa gremo vsi v boj, beg ali zmrzni in takrat dejansko lahko razvoj stoji, ali pa celo gre nazaj. Se lahko neke regresije zgodijo in zato se mi zdi smiselno, da starši res najdejo s pomočjo strokovnjaka ali pa pač pogovoru s partnerjem eno zdravo mejo, kaj je zdrava meja, ni predpisana, ampak za njihovo družino, za njihovega otroka, koliko obravnav, koliko terapij, je vzdržno na dolgi rok za to družino in v kakšni količini otrok bolj res napreduje in ni to za njega pretiran stres, pretirana stimulacija. Ja, zelo pomembna stvar v bistvu. Ja, tako. Ključna. Ja, tako, kot si rekla, ne, da samo stagnira, lahko celo nazaduje na tako, ta način. Ja, da moramo res, pa včasih je verjetno, ko si v vrtincu tega sam, je res včasih težko. Seveda, popolnoma razumem starše, ne vem, kako bi sama ravnala, verjetno enako, ampak se mi zdi prav, da o tem osveščamo, govorimo o tem, ker starši imajo občutek krivde, ker vidijo, sedaj pa sploh, ko je toliko družabnih omrežij na spletu, toliko informacij, kaj vse zamujajo, če ne peljejo otroka na to in to in to in to terapijo. In
to je res lahko, meni starši povejo, da včasih po cele noči, po ure in ure iščejo informacije, potem zbirajo denar, kako, torej govorimo o otroci z večjimi motnjami, kako bodo to speljali in seveda zmanjka časa za partnerski odnos, za sorojence, za družino, za prosti čas otroka z izzivi, za njegovo otroštvo, pravzaprav. In zdaj najti ta balans med tem, da ti otroka podpiraš in pelješ naprej in mu pomagaš in med tem, da držiš za neko zdravo mejo, je težek. Ja. Pa da v bistvu najdeš pa podpiraš še močna področja oziroma jih razvijaš. Tako, ja. So pa res tako, kot si prej rekla, no, ta močna področja se mi zdi res bistveno, no, da jih vidimo. Starši, no, res otroci zažarijo, kaj so videni. Jaz imam cel kup otrok v obravnavi z velikimi izzivi, ki imajo res izjemna močna področja. Recimo, imam fantka, ki je star 5 let v obravnavi in pozna, pa ne vem, 30-50 vrst dinozaurov, si zapomni imen, recimo, ne. Ali pa imajo res neka močna zanimanja, imajo zelo bogat besednjak. Skratka, je treba to videti in dati temu priložnost, ne. Tako, eno pozornost težo temu. In da si napisala, mi je bilo zelo zanimivo, da si enkrat si omenila, meni se zdi na Instagramu, da imajo na Islandiji, da ti hčerka povedala, da imajo prav, sem si prav zapomnila. Je bilo to lepo, no, da bleščice ali kako, da to je tudi meni bilo tako lepo, zato sem to delila. Moja hčer nekaj mesecev preživela na Islandiji. In mi je tako z veseljem napisala, veš, danes je nek dan otrok s posebnimi potrebami in oni to praznujejo tako, da se dajo v bleščice, da otroci s posebnimi potrebami tudi žarijo, da jih vidijo kot žareče z nekim potencialom. No, in sem tako zdela malenkost, ampak lepa, zelo lepa gesta, tako, res je. Kaj pa tebi osebno pomeni, ko slišiš besedno zvezo? Poslušam se. To vprašanje vsako gostjo vprašam. Ja, bom rekla, da ima kar nek dvojni pomen zdaj v kontekstu najinega pogovora danes. Lahko bi navezala nase. Mislim, da vsi v poklicih pomoči premalo krat poslušamo sebe, zelo smo fokusirani v podporo drugim, pomoč drugim, v sočutje, v empatijo, v kako najbolj podpreti. In se mi zdi pomembno, da poslušamo sebe tudi, da začutimo svoj jaz, da se podpremo, da se podpiramo, da vzdržimo to psihofizično zahtevno delo, ko nenehno smo v bistvu izpostavljeni izzivom, težavam drugih in jih podpiramo. Tako da se mi zdi pomembno najti v sebi svojo moč, svoje hobije, skrbeti zase, se podpirati, si dovoliti biti tudi jaz ne terapeut, tudi v domačem okolju, skrbeti nekako za pač najbližje odnose. To se mi zdi večno, bom rekla, neka večna tema. Vsaj zase lahko rečem, da v različnih obdobjih sem bolj ali manj poslušala sebe. So bila obdobja, ko sem se bolj dajala in obdobja, ko sem mogla bolj skrbeti zase, da sem zmogla stvari. Tako da to je večna tema in se mi zdi, da tudi o tem smo večkrat govorili v teh supervizijskih skupinah, ki smo jih imeli zasebniki, kako je to večna tema, postavljanje meja do drugih in do sebe in skrb zase, ne glede na to, koliko let delovne dobe imaš, ne glede na to, kje delaš, tako. In pa poslušam se mi zdi tako, ko sva ravno se pogovarjali o tem, pomembna stvar, da jo predam staršem, otrok z izzivi, da poslušajo tudi sebe, da ne zgubijo sebe v tem, ko podpirajo svojega otroka. Kakšne lepe besede. Jasno, jaz bi tebe lahko po mojem zdaj še cel dopoldne poslušala tvoja bogata znanja. Res hvala za
toliko koristnih, zanimivih, uporabnih informacij. Verjamem, da marsikrat, mislim, spodbudiš prav k želji po še več znanja. No. Tako, hvala ti za to. Hvala, Polona, za vabilo. Prijetno je bilo poklepetati. Ja. Vedno rada govorim o temah, ki so mi blizu. Ja. Ja, hvala vsem za poslušanje in se vidimo, slišimo.